Potem pa za začetek, mogoče samo da na kratko predstavim, torej s kom sedim. Dirigent Uroš Lajovic, v 60 letih dirigiranja ste prejeli mnoga mednarodna priznanja, preizkusili ste se z neštetimi orkestri po celem svetu in se uveljavili z širokim repertoarjem, ne. Ob vsem vašem raznolikem repertoarju pa mogoče lahko vseeno rečemo, da so še posebej znane oziroma cenjene vaše izvedbe simfonij Gustava Mahlerja. Z njim, popravite me, če sem narobe zapisal, se ukvarjate že 50 let, približno. Nekaj takega, ja. In ste v tem času nabrali kar 50 izvedb njegovih simfonij, ne. Torej za omeniti pa je gotovo tudi to, da ste se šolali na Dunaju pri znamenitem Swarovskem, ki je imel tudi neposreden stik, ne, z Mahlerjem. Ja, z vsemi temi dragocenimi izkušnjami pa ste tudi v Sloveniji pred kratkim izdali tudi knjigo z naslovom Gustav Mahler Perilegomena. Perilegomena, hvala. To je po slovensko pripombe na robu, ki se morajo prebrati. K izvajanju njegovih simfonij, ne. Torej, tukaj ste se torej iz perspektive dirigenta, ne, soočali z Mahlerjevimi simfonijami. No, v okviru tega bi torej rad danes začel pogovor z vami o tej prečudoviti temi, ne. Ja, Mahlerjeve simfonije niso le izjemoma popularne in mnogokrat izvajane, ampak so tudi izjemno preučene, a ne. V svoji knjigi pa opozarjate malo na to protislovje pri tej modnosti, ki jo doživlja Mahlerjeva glasba. Mogoče me zanima najprej, kako je možno, da so tako kompleksne in dolge simfonije, ki so bile napisane izpred več kot 100 let nazaj, šele danes v resnici postale tako popularne. Leonard Bernstein je rekel, da mora človeštvo najprej doživeti kataklizmo, če hoče Mahlerja razumeti. No, in človeštvo je imelo zdaj v drugi svetovni vojni točno to priliko, da doživi kataklizmo in zdaj ga šele zastopimo, ne. Na drugi strani je pa res, da je Mahler postal tako moden, da se ga lotevajo vsi, ki kaj na modnost dajo, ne. Tako da bi jaz tukaj zelo svaril pred takim preveč modnim ukvarjanjem z njim, ne. Nekdo, ki se hoče z njim ukvarjati samo zato, ker je moden, naj se ga ne loti. Torej, ja, po eni strani, čeprav razumem, ne, ravno zaradi svoje kvalitete in aktualnosti so postale popularne te simfonije, ampak hkrati pa ravno ta popularnost potem povzroča, da se v glasbo ne poglobi, ne, več. Ja, ne, predvsem, veste kaj, zelo veliko je tudi med dirigenti, če smem tako reči, karieristov, ne, ki hočejo točno preko Mahlerja ubrati neko bližnjico do slave, ne. Samo to žal ne gre, če se z njim zares ne ukvarjaš. No ja, torej točno to, da poudarjate, torej, da modnost ni dovolj, ne, za ukvarjanje z Mahlerjem. Dirigent mora predvsem imeti izjemno dobro, temeljito izobrazbo, da sploh zastopi to muziko, ne. To moraš imeti teoretično podlago, dosti dobro, da se lahko s tem ukvarjaš, ne. No, potem pa, da presežemo to, torej samo fasado in modnost, pa predlagam, da kar začneva mogoče samim avtorjem Mahlerjem. In torej, če bi povedali malo o njemu, o njegovem okolju, v katerem je živel, in stikom, ki ga je imel s tem okoljem. Jaz imam do Mahlerja mogoče en tak majhen lokalpatriotski odnos. Ja. Ker je pač bil on tudi angažiran v Ljubljani leta 1880, 81 se mi zdi. Oziroma tako 82, takrat, ki je bil star 21 let, ne, nekaj takega. No, sej, kmalu je šel, ne. In jaz tudi domnevam, da so te njegove zelo minuciozne pripombe, navodila v partiturah, posledica njegovega angažmaja tukaj v Ljubljani, ki je na razpolago tako, bi rekel, orkester na takem nizkem nivoju, da je moral vse predpisati. In to mu je potem tudi ostalo kasneje. In me zanima, kako v resnici ravno to poznavanje okolja, v katerem bil, nekaj ste že omenili, ne, da v resnici zelo možno, da iz tukaj izvirajo te njegove zelo striktne in rigorozne, ne, navodila v partituri. Kako še drugače v resnici je, kje se vidi ta pomembnost, da poznamo Mahlerja kot osebo in njegovo okolje? To ne velja samo za Mahlerja, to velja za vsakega komponista.
Treba je poznati tudi osebo, ki je neko delo napisala, okolje, v katerem nastalo, tehnične zmožnosti takratnega okolja. Ker pol tudi veš za razloge, zakaj si je sedaj odločil za to in drugo solucijo. Recimo, sam kot primer, Beethoven ni nikoli pisal flavte čez A. Ker takrat je bil to najvišji ton, ki je flauta lahko dosegla. Danes je to bistveno višji. Ne? To so te tehnične zmožnosti, ki so bile takrat na razpolago. Ravno tako so danes, seveda, majčko manj izvedljive določeni pasusi v kontrabasih, ker danes so kontrabasi drugače uglašeni, kot so bili svoj čas. Danes so uglašeni v kvartah, svoj čas so bili pa tako kot čela v kvintah in so imeli bistveno večji obseg. Ja, potem seveda je pomembno to poznati. Tudi treba vedeti, zakaj gre. Kaj pa mogoče Mahler samo kot nasploh oseba? Mahler? Ja. On je bil, po moje, izrazito dvojno naravo. Intimno je bil neverjetno čist. V javnosti pa brez skrupulov. In je uporabil vsa sredstva, da je prišel do svojega željenega cilja. Tako da, to je ta dvojnost in ta dvojnost se vidi tudi v njegovih simfonijah. V vsaki simfoniji se najde trenutek, ko se Mahler za trenutek razpre, veliko kot lotos od cvet in takoj zaide nazaj v sarkazem. No, če s tem prehodom bi mogoče predlagam, da greva ravno na njegovo glasbo, na njegov simfonični stil. In pri tem v svoji knjigi tudi navedete Schönbergov citat, kjer pravi, da v Mahlerjevi prvi simfoniji je prisotno dejansko že vse, kar ga bo označevalo pozneje. Tako da ja, kakšnega velikega, bi rekel, kompozicijskega razvoja Mahler ni imel. On je bil že vsega začetka dobeseden tukaj. Z vsem, kar ga tudi pol krasi tudi v kasnejših simfonijah. Kot rečeno, v prvi simfoniji je praktično že vse prisotno, kot je rekel. Kljub temu, da je dejansko to dosti mladostno delo, relativno seveda. Ja, on je bil star koliko 21-23 nekaj takega. Je neverjetno, kako hitro je našel svoj simfonični stil. No, predlagam potem, če je tako, da greva mogoče malo čez prvo simfonijo in iz nje torej vidva, kaj je torej tisto, kar Mahlerja določa v njegovi glasbi. Na eni strani je to tudi drugod še simfonija, ki je opravka, ta invokacija narave. Seveda, osnovn je ta motiv, ta tako imenovan Naturlaut. To je dobeseden zvok, ki se ga sliši v naravi. Iz tega se izvije potem ta motiv kukovce, pa-pam, pa-pam, in še naprej, pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam. Iz tega, skratka, čist bi rekel, nekako dialektičen, pride do tega osnovnega motiva. Torej je tudi ta invokacija narave, je torej ena stvar, ki se vedno znova tudi vrača pri Mahlerju. Ja, v prvi širi simfonije, seveda. Ja. In tudi prej ste omenjali tudi to dihotomijo med ironijo in iskrenostjo. Omenite specifično tudi v tretjem stavku, ko se iz tega pogrebne koračnice, kjer se preglasiti hočejo te različne zasedbe glasbenikov in potem kar naenkrat pa vse to premine in se razkrije Mahler, pravi Mahler, za citatom pesmi. Najprej Botrejaka, solo kontrabas, vendar je to projekcija Botrejake v molu. In to se vidi vsa mizerija tega sveta, točno v tej molovi terciji.
in njemu nasprot pride pa tam, pade, pam, pam. Kot bi se norca delili vsega. Hkrati nekako, tudi tukaj mislim, da se super vidi Mahlerja, ne? Hkrati neko žalovanje, ampak niti žalovanje nam ni dostopno, ne? Hkrati se nas nekaj dela norca, ne? In tukaj v srednjem delu se dela norca, ko opisuje te muzike, ki grejo s pogreba. Ta srednji del, kjer je v bistvu karikiranje glasbenikov, ki odhajajo z pogreba. Ne? Ko je treba to dobesedno karikirano interpretirati, da pride sploh do izraza. Zmerno sarkastična storija tole. Ne samo, da nam ni neko veselje tukaj dostopno, ampak niti žalovanje nam ni. Ne, on se... kot se reče, on se, kot bi rekel, se zdrjave norca dela. Vendar se potem na sred pojavi ta pravi Mahler, tisti Mahler, ki teži k miru, in sicer v triju, ne. To je seveda citat njegove pesmi, ki jo je tukaj uporabil. In je interesantno to, ravno to da je to s sordinami in da ne igra noben prvi violinist. Da mora voditi tisti, ki sicer v življenju ne vodite drug. In rata to vse zelo, zelo zabrisan, na kar se dve prvi violini brez demfarja, oglasta. In izjemen bogat barvni spekter. In neverjetno, kako se naredi to razmerje med tem sarkazmom tega stavka in srednjim delom, kjer se Mahler pokaže v vsej svoji intimi, da tako rečem. In iskrenosti. In takoj potem naredi kratko cezuro, prekine in gre nazaj v svoj sarkazem, botrajaka.
to je tudi neverjetno, kako Mahler zna dejansko nam predstaviti neko tudi iskrenost, katero bi jo hotel, ampak hkrati jo predstavi na način, da nam je jasno, da je nimamo v resnici zagrabljene, ne? Nam takoj gre iz roke. Ja. In vemo, da je to v resnici ta realnost, v kateri smo. Ne? To je bila samo neka... Ti si bila iluzija. Tako je. Ja, vizija. Ja. Realnost je pa seveda to. Ja. In to je ta nesrečni Botar Jakar. Volovi projekci. Ja. Ta intimnost torej pri Mahlerju ne traja dolgo, ne? Ne, zelo malkrat in zelo malo spusti k sebi. So pa te trenutke, torej tisti res ključni, katere... In te trenutke mora interpret iskati, da najde potem ta pravo razmerje med siceršno materijo in tem njegovim jazom, tako rekoč. Ja, tako je. In to torej v resnici, kot ste rekli, tudi mislim, ima paralele iz samega Mahlerjeve osebnosti in Mahlerjevega okolja. Ne? Ja. Kot rečeno, Mahler je bil v bistvu bil dvojne narave. Na eni strani tako čist, na drugi strani tako neskrupulozen. In ja, te trenutki se torej dejansko pojavljajo v vsej njegovi glasbi. Ne? Vedno znova. Vedno znova se pojavljajo ti momenti, ki so kratki in jih je dobesedno treba iskati in seveda upamo najti. Ja, tako je. No ja, kljub temu torej, da je najdu Mahler svoj simfonični jezik že takoj dejansko s prvo simfonijo, ne? Pa vseeno tudi omenjate in ste prej omenili, ne, da nekako pa se premika mogoče, če ne za svojim stilom simfoničnim jezikom, ampak za poudarki v njemu, torej da prve 4 simfonije, da... Ja, njegov fokus je bil v prvih 4 simfonijah mogoče obrniti k naravi. Od 5. naprej pa k samemu sebi. Tiste so pa bistveno bolj osebne. Še posebej 7., ki je tragična, tako rekoč. 8. je seveda izjema, ki je ne moramo obravnavati v nobenem kontekstu. Pol prije pa seveda spet nazaj se vrne v 9. in seveda v tem adagiju iz 10. simfonije. Tako je. Ja, potem pa me mogoče še malo zanima odnos Mahlerja, ki ga je imel do tradicije, tako kot zgodovinska osebnost, ko je mogoče bil malo na nelagodnem položaju, ne kot velik simfonik na prelomu stoletja, pa tudi sami ga označite sicer okoli 7. simfonije, ampak mislim, da dejansko to velja za cel njegov opus, ne, da je kot tonalni skladatelj, ki bi tonalnost rad presegal, a je ne more. To se kaže predvsem v njegovi 10. simfoniji. Ko že uporablja harmonično tuje tone, kot bi iskal pot iz tonalnosti in seveda ne more ven, ker je preveč klasično vzgojen. Ampak tam se kaže, dobesedno se najdejo toni v melodičnih linijah, ki ne spadajo v to tonalno sliko. No in tukaj se vidi, kako je on v bistvu hotel nekaj preseči, pa ni mogel. Ja, in dejansko tudi glede recimo simfoničnih oblik, ki jih uporablja, ne, dejansko piše še naprej v sonatnih oblikah in tako, ne, ampak hkrati pa se zdi, kot da hoče nekaj čez seči, ne. Ja, predvsem se kaže to v predimenzioniranosti. Ja. Mislim, to so neverjetno veliki kolosi v časovnem pogledu in v instrumentacijskem. S tem je daleč presegel vse, kar je bilo pred njim napisano. Ja, ampak tudi mogoče ne samo, da se zdi, da torej znotraj, da sega Mahler torej onkraj tonalnosti in teh tradicionalnih oblik, ampak mogoče pri kakšnih popularnih interpretacijah se zdi, da Mahlerjeva glasba sega tudi samo onkraj glasbenega, ne, da se skozi sklicuje na to zunaj glasbeno, oziroma jo povezujemo včasih tudi, ne, pri kakšnih popularnih interpretacijah na neko programskost, na neko zgodbo v ozadju, ne. Okoli tega so seveda tudi mnoge debate že bile, ne. Kako mogoče vi gledate na povezovanje torej Mahlerjeve? Interpreti ne iščejo pri Mahlerju tistega, česar ni.
Ne? In doskrat slišimo stvari, ki grejo preko teh okvirov, kjer jih je Mahler pisal. Ne? Tako da jaz bi priporočil, da se tega ne počne. Tudi recimo ena izmed popularnih takih interpretacij dejansko sega čist nazaj še do Alme Mahler, ne? Ko je recimo za 6. simfonijo jo povezala z zelo konkretnimi. Ja. Seveda tega v 6. simfoniji ni videti, je pa treba vedeti, da je bila Alma Mahler skladateljica. Ne? Ona je bila na istem nivoju kot Gustav, vendar je Gustav prepovedal komponirati. In rekel, en Mahler je zadost. Ja. In seveda to je pri njej vodilo do frustracij. Ampak res je, ona je bila bistveno mlajša od njega. On je bil skoraj 50, ona je pa 28, 29, to so ogromne razlike v starosti, v dojemanju sveta in v samem odnosu do sveta. Kot mlad človek doživljaš svet bistveno bolj senzualno. Kot v 50-ih, ko postaneš bolj racionalen in bolj pragmatičen. In iz tukaj torej tudi pravite, da recimo izvira mogoče kakšna taka malo bolj banalna mogoče primerjava, ne, ko recimo cepetanje otrok v skrcu 6. simfonije. Dobro, se to je pripomba Alme Mahler, ne? Ki je pač to nekako slišala. Zato sem prej omenil, da je bila ona ravno tako skladateljica, in je imela zelo veliko poglobljen uvid v neko kompozicijo. Pa tudi, omenite pa tudi, da sam Mahler včasih ni bil čist prepričan, če dati kakšnemu stavku naslov, če pripisati program, oziroma je na začetku dal. Kasneje je to vedno umikal, ker je hotel, da je njegova muzika bolj absolutna kot programska. In seveda s tem, ko daš ti skladbi in programski naslov, jo kot poslušalec drugače poslušaš. Če jo poslušaš kot absolutno muziko, jo dojemaš kot neko danost, če je pa kot programska, pa iščeš v njej nekaj, česar mogoče sploh ni. Iščeš neke izven muzikalne prispodobe. Tudi sam je bil mogoče ravno zaradi tega toliko frustriran, ko so recimo, vem, da za simfonijo Titan prvo, ko je dal na začetku ta naslov in so potem poslušalci iskali, katera tema predstavlja katerega lika iz te knjige. Ja, seveda, ljudje so preveč dobesedno jemali. Ja, tako je. No, mogoče pa bi za konec še me zanima, kako je za samim izvajanjem Mahlerja kot strani dirigenta, ne? Mogoče kako se kaže drugače izvajati njegovo glasbo kot od kakšnih drugih skladateljev, še posebej mogoče, kot ste rekli, s temi zelo rigoroznimi napotki, ki jih daje. Ja, prvič, treba se napotkov se je treba držati. Se ti še vedno ostane zelo, zelo veliko tako imenovane pesniške svobode. Pri čemer jaz seveda nisem pisač prevelikih svobod v tem slučaju, ker ti tako že muzika sama neverjetno omogoča veliko široko polje tvojega lastnega prispevka k izrazu. No, to je na eni strani, na drugi strani je pa točno ta časovna dimenzija pa ne tako neverjetno zahtevna. Ker simfonije, oziroma stavki so bistveno daljši, kot so bili takrat v navadi. In zahtevajo seveda od poslušalca večjo zbranost, od interpreta pa sploh. Pa tudi to, da tudi omenjate, koliko je težko dejansko sam orkester spraviti skupaj, ker še posebej v poznejših simfonijah, da ima vsak inštrument v resnici svojo linijo, svojo dinamiko, ki ima lasten razvoj. To je pač posledica njegovega načina gledanja, to je on je mislil polifonu. In tako je dajal vedno bolj vsakemu inštrumentu, vsakemu glasu eno svojo logično harmonično pot.
In to postane potem celo majhno utrujajoče, če je tega preveč naenkrat. Ja, Ker se kot poslušalec se moraš odločiti, čemu bi sledil. ja, ja, ja. Hkrati pa torej ravno s temi različnimi linijami, ki ima vsako svoj razvoj, pa ravno da ta občutek oddaljenosti in ironičnosti konstantnega razvoja, ki je tako značilen za njegovo glasbo. Ne. Ja, ja. Ja, to nekako so vprašanja, ki sem imel Krasno. pripravljene. je. Če imate še kaj za dodati, sicer pa... Jaz vedno odgovorim na vprašanja. Ja. No, sicer pa bi se vam res zahvalil za vse odgovore, za vse informacije. Z velikim veseljem. Ne? Hvala lepa. Ja, hvala vam.